Dobrodošli v novej epizodi z Carp Team Bento in Carp Choice-om. Danes lovimo na Slivniškem jezeru in sicer bom tu do nedelje, torej 3 dni. S seboj imam tudi pesa, lovim sam. Evo ga, pokaži se malo, pokaži se malo. Glih sem postavil v kamp, naredil sem naveze in sicer začel bom z Red Liver Wafterjem in Simonster Wafterjem z Continental in Muga Trn, ki je številka 4. Zdaj še lepo navežem gor na palce, pa nafotram si plac. Rik krapi se mi že zelo, zelo lepo mečajo ven, tako da imam lepa pričakovanja za rojstnodnevno kampanjo in upam, da tudi podrem svoj PB. Teda zdaj naredim skup še PB mrežce z Fast signal peljeti, obvezno PVA mrežico pa peljeti ali pa bojle zdrobljene. Lovil bom pa na te wafterje, pa sprobil bom tudi testne bojle. Testne bojle bom sprobil, pa voda Red Liver pa Sea Monster bojle dvojstke. Tako da, naredimo skup pa loviti. PBA je gor, sistemi so redi, še pes brat jeda, ampak vršemo še eno peljce. Temljenot v mreži. Mama pa medva z Jackson moj nov PB in mojo prvo ribo slivnice. En 20 kil. Boljš ne bi moglo biti. Sploh ne vem, kaj ne reči. Ušel mi je. Pa še double run sem imel. Druga palca mi je zapela med tem, ko sem en dvojst imel v slingo, tisti se mi je odpnel. En dvojst, ko sem pa privezil na sling. In potem seveda,
ker se men z pesom ukvarjat. Mi je krap ušel iz slinga. Kak, ne vem. Ampak sem ostal brez dokaza, da sem krapa sploh dobil. Tako da, groza, kaj ne reči. Dobro jutro. Danes je drugi dan. Včera ni bilo več nobene ribe, niti pekere ni bilo več. Po tisti N20-ki, ko mi je na žalost ušla, se sem se sam kriv. Jebi ga. Danes sem imel double run. Ki ga nisem uspel posnet. Rib tudi nisem vago. Recimo, da je imela ena tam 10, pa druga tam 8. Je kar se dogaja. Pa dva ploščiča. Sicer ne glih najboljša, ne. Ampak riba dela. In za moj prvi ribolov na slivnici, mislim, da sem lahko več kot zadovoljen. Delam, oziroma lovim na PVA vrečkice iz Fast Signal Pellet Mixa. Glede na to, da sem dobil en 20, ko na to pa na Simonster Wafter lahko rečem, da je to kar bomba, no. Podr sem svoj rekord. Prisegel sem itak vsa pričakovanja iz te 3-dnevne kampanje, kar sploh nisem pričakoval, da mi dobil en 20. Zdaj, kdo mi bo verjel, mi ne verjame, kdo pa ne, pa ne, jaz vem, da sem ga dobil. Stari moj, ukredil sem ga imel, vse sem imel. Po mi vaj slinga všel, ja. Dobro, se zgodi. Zdaj pa, ker sem že kar en sajt brez ribe, sem se odločil, da vržem net 4-5 bojlov z kobrov, da riba malo čuje, pride nazaj, pa pride kak krapič. Še prej pa imam vrečni sistem. Red Lever Wafter pa PVA itak.
Evo. Prvi današnji šus. Red liver u after. Ful lepa riba. Recimo doma ene 5, 6, 7 kilc, nisem ga še zvagal. Ampak je bil prijem krp v roku 5 minut, ko sem vrgul after na to vodo. Evo ga, drugi šus na isto, palica na isti sistem, ker po 10 minutah, ko sem vrgul net nazaj, dal sem zraven eno pest, bojilo, red liver in je bila riba takoj tu. Danes se riba dela. Upam, da bo še čez dan tekno, prej sem imel čez dan. Ujedno sem mu po 2 ali pa 4 šuse. Dobro kaže. Evo, tretja riba. Na isto pelco, še na isti wafter. Vse v roku pol ure. Pa že druga piska. 10 kil. Oziroma dobro 9, za slingom vred 10. 9 kil. Ni se dal tako hitro. Da, ja. Super, gre danes. Spustimo ga nazaj. Ujak. Krapek. Isto red liver u after. Top. Najbolji stvar za lovit u after, ili? Red liver, ba si monitor u after. To... the best. A za vsako dobljeno ribo, lepo eno pest, bojilo v zadnji not, pa... to, to. Hitro spustimo tudi ga nazaj. Eno pest bojilo. Po pa že tako kar novi priš. Nekako lepo pravitma. Ja, ali ja. Vročina je nora. Nimam nobene sence tu. Najprej bi se rad v imenu celotne ekipe
Zahvalil sem za super odziv na prejšnja dva videa. Smo skupaj dosegli že čez 2800 ogledov. Je bilo kar uspešno, no, za prva dva videa in hvala lepa vsem. Hvala tudi Carb Choice ekipi, ki me je ful toplo sprejela, ko sem prišel na tridnevno kampanjo na Slivnico. Fajn družba, pa fajn smo tudi lovili. Pa mora se čim prej ponoviti. Bilo je kar nekaj rib, no. Sicer najbolj prvi dan, test je res šok, ko sem prišel, pa eno uro lovil, pa je bila moja prva riba 21 kil. Pol se mi je še pa izmuznala iz mojega kurčovega slinga. Dobro, imam nov PB. Mislim, da je to kar fajn, res mi dnevno darilo bilo. Pol sem imel še dvakrat double run. Pa tok, kiker jih je še bilo pol čez dan, danes. Danes je bilo 6 ali 7 šusov. Od tega sta se mi dva odhaklala. Enega sem drilil 15 minut, pa sem je pa snel. Vse, kar sem lovil, sem lovil na Simonster pa Red Lever Wafterje. 21, ko je bila na Simonster Wafter. Putro sem z Boily, Simonster pa Red Lever. Pa še za Fast Signal peleti. Pa za vsako ribo sem dal pa kar eno pesto bojilo odzad.